Zavotam se Niki in pa Alfi Nipič na čelo. Tokrat pa je z nami tisti, brez katerega Slovenci ne moremo vstopiti v novo leto, brez katerega ni pravega Silvestra. Z nami je Alfi Nipič. Alfi. Servus. Živjo, živjo. Pravi štarec se reče servus, ne? Ja, čuj, ponavadi rečemo servus, ne? Marsikdo se mi smije, ampak tak pa nas rečemo, ne? Čeprav je to iz pejanka, iz servus, ne? Torej, nemščini, tako kot marsikdo v Italiji, ali pa v, na Primorskem, tudi malo kako potegnejo. Ne? Mi pa rečemo, servo, stare, kak si? Za nami je december, vstopili smo v januar. Povej mi, je to za te res stresen mesec? Koliko nastopov si imel v tem tvojem mesecu? Zakaj tvojem? Zato, ker je ta silvestrski poljub že evergreen, mega uspešnica. Vsi jo pojejo še poleti. No, povsem normalno, da imajo vsi glasbeniki malo v decembru več terminov in ker so tu nastopi razna snemanja za televizijo in razni drugi nastopi, ki so vezani nekak na konc leta in je, bo rekel vsak mogoče glasbenik, da ima pač več terminov, da več vandrajo po Sloveniji. Ne? Moram pa priznati, da tudi zaradi te pesmi Silvestrski poljub lahko rečem, da sem bil skoraj vsak dan nekje ne, v decembru. Tako da sem od začetka, ko sem pogledal tisti moj spisek, se kar malo prestrašil, ne? Ker ponavadi še lahko prije kaka gripa ali kaj takrat, pač moreš to, mislim, nekak kalkulirati, da lahko kam se kje opravičiš. Ne? Ampak moram potrkati, speljal sem, šlo je in tako da sem zelo vesel, da sem sfuro december. Koliko let že prepevaš ta Evergreen? Ja, letos 8. decembra je bilo točno 45 let, torej ta Evergreen je star 45 let in vedno rad rečem, upam, da bo še v zabavni glasbi več slovenskih Evergreenov, da bojo tudi nekak tisti pogreti, ki so se vrteli desetletja in da bo še od teh ta novih, kaj zdaj delajo, tudi mogoče ostali v srcih in v glavah naših Slovencev doma, torej v Sloveniji in daleč stran, kaj jaz vem, da ne rečem tudi čez lužo ali pa v Avstraliji, ker Slovenci smo raztepeni po celem svetu. Ne? V marsikaterem mediju, tiskanem časopisu najdeš ne Alfi Nipič, ampak gospod Silvester so te v šali poimenovali. Imaš rata na dimek ali ti ni najbolj blizu? No, to sem enkrat omenil, zato ker meni gospod rekel, excuse me, jaz mislim Silvester, ne? Pa sem on mislil, da se zmotil, ne? Da mislil, da sem Silvo, ne? Pa sem rekel, excuse me, I'm not Silvo. No, je rekel, pa mi je razložil, da je pač njegova žena Slovenka in da je rekel to včasih že v novembru posluša potem vsak dan, ne? Lahko rečem, da vsi ti naši ljudje, ki pravijo, da se radi vračajo v stari kraj, je njihova najlepša kulisa glasba. In glasba je tista, ki jim tudi nekako dvigne temperaturo, kak bi rekel, v domotožju. Ne? In domotožje je nekaj posebnega, ki se ga lahko lajša samo z glasbo. In zato jaz vedno rečem, da je slovenska glasba nekako veliko bolj, kak bi rekel, v ljudeh, kot pa pri nas. Ne? Ker, kot sem že dejal, je kulisa in tisti, ko ti trenutke polepša in te spomni na marsikateri lep trenutek. In zato je tudi so naši glasbeniki še vedno dobrodošli, pa ne bo to v Evropi, po slovenskih klubih, ali pa mogoče potem čez luža v Ameriki, Kanadi in pa seveda tudi v Avstraliji. Posnel si ogromno viš, ampak ta v Sloveniji je res, res pristala v srcu mnogih. Povej mi, kar mogoče naše gledalce zanima in mogoče ne vedo, zgodbo in pa avtor je mogoče proces snemanja, kako je nastala ta viža, kako je zrasla? No, jaz sem to že večkrat povedal, pa bom zdaj tudi za tiste, ki pač mogoče niso to prebrali, da je ta viža nastala, pač, torej napisal je Joži Privšek, besedilo napisal Dušan Velkavrh in nastala je pa je 8. decembra med 11. in pol 12. uro, takrat sem jaz to posnel, še zdaj točno vem, ker smo šla, mislim, pred 12. uro, še potem se mogoče bodo rekel, da, ampak jaz si točno spomnim, imam še napisano, ne? Da smo šla s Privškom čez cesto v turist, takrat smo rekli, ni bil City hotel, na kavo in mi je tak prišanko povedal, da je ravno tako posneta, kot se je on zamišljal. Čeprav sem šel tekrat skozi, ker takrat tehnično ni bilo izvedljivo, da bi ti nekaj popravljal. Ne, si šel skozi prvič, drugič, tretjič in tak je ostala in marsikateri tehnik, mislim tisti, ki so na radijih, na televiziji, rečejo, da je čudež, ne, da 45 let star posnetek je še vedno tak kvaliteten, da se ga zdaj posluša in se ne najde napake na samem posnetku, mislim kot tonsko, ne, da je še vedno nekako
tonsko, mislim, v dobrem stanju, kot če bi ga danes posneli. Sicer pa danes bi mogoče, res mogoče malo bili drugače, ampak jaz gledam, jaz se vedno oziram na svetovno estrado ali pa kaj jaz vem, na tujo stvar, imaš tudi ogromno teh stvari, ki so jih posneli, da ne rečem, velikani, svetovni velikani, ampak še vedno rad poslušam tiste prve posnetke, ne? Tisti, ki so originali. Prej sva se že pogovarjala, ta poljub pa ne prepeva samo po zimi. Ob kakšnih nestandardnih dogodkih prepevaš tudi v drugem letnem času. Kje, na primer, se je vse to zgodilo? Vem, da sem zasledil, da si bil na summer breaku z študenti, bil si na roko tocu poleti, kjer so ti napravili umetni smek. Kje vse je moč slušiti to skladbo, ne po zimi. No, tisto najbolj, največji štosko, me so mi klicali, če bi na rok otorstvo zapel silvestrski poli, pa sem mislil najprej, da je hec, ne. Ne, ne, rekel, sneg bomo mi zrihtali, ne. Sem rekel, čakaj malo, kakšen sneg, čeprav so ga zdaj v Zagreb pripeljali, ne, 20 tornjakov, ne. Kjer je tudi ti nasmučala. Ja, ja, sem rekel, zdaj čakaj, zdaj tu, pri tej vročini pa, ne. Ne, ne, rekel, to bo tudi za vas presenečenje in je bilo res za mene presenečenje. Takrat, točno že kar provodom, je začel sneg padati, sem rekel, pa to je nevredno. Če si pogledal s prostim očesom, se ti je res zdelo, kot da ravno kar sniži. In to je bilo meseca? Meseca julija, mesec, zdaj, ne bom točno rekel, ampak tudi za me je bilo veliko presenečenje, tako da sem se mogel prav med nastopom smejati, ker je bilo tudi za publiko nekaj fascinantnega, mislim, res nekaj posebnega, ne? Da sredi poletja zasneži, pa da slišiš ta evergreen. Ne? Po tej tvoji solo poti na začetku pa si nadaljeval svojo glasbeno pot za ansamblo Brata Avsenik. Ja. Povej mi, kako je bilo in kaj ste počeli tiste dolge turneje, da je vse skupaj klapalo. Že sam si prej povedal, da se skoraj vsak dan spomniš pokojnih, ki so Albin, Levček, Sos in še marsikdo. Ja, moram reči, da je res to, da se skoraj vsak dan spomnim. Naprimer na Albina Rudana, na Mika Sosa, na Leva Ponikvara, na Koširja in Slavka Avsenika. Torej, na ta kvintet, ki ga žal več ni med nami. To lahko rečem, da so orali ledino in da so to glasbo popeljali iz Slovenije vem v Evropo in daleč, daleč stran po svetu. In zarad, ravno zaradi njih, mislim, je ta muzika ostala še vedno v Evropi zelo prisotna. Kar je mogoče, ko smo mi nehali malo, se to malce ustavilo, ampak potem so zagrabili vsi ansambli in so začeli to muziko dalje igrati. Zdaj boš slišal ogromno posnetko, ki smo jih mi že posneli, pa jih drugi posnamejo v drugi verziji. Naprimer, v Sloveniji se spomnim, da vse moje misli so pri tebi, sem jaz tekst napisal, ne? In so poteli kar po vrsti, jaz sem to posnel še enkrat s svojim ansamblom, pa so pa kar še drugi tudi. Tako da, treba samo omeniti, malce pogret, kakšno vižo, ker je ogromno. Si lahko zamisliš, da je to posneto bilo, da ne rečem, skoraj 1000 skladb in me vedno nekako se mi zdi žal, ne, ko vedno slišiš ene in iste naroble, tej tomici, pa mislim, te furt ene in iste, pa je tako dobrih posnetkov še toliko in škoda, da si ljudje ne ozrejo tudi po tistih ploščah, na katerih so te skladbice, da marsikatera tista bi presenetla, marsikoga, če bi se na novo posnela spet. Ne. Povej mi, kako je pa v tistih časih izgledal nastop? Najverjetneje ste imeli menedžerje, ljudi, ki so vas prodajali in kako je izgledalo vse tja od pogovarjanja do podpisa pogodbe do samega nastopa in do poti domov? Torej, mi o pogodbah nismo se nikoli pogovarjali, to mi smo imeli edini, mislim, takrat v teh vrhunskih skupinah, mi smo lahko rečem bili takrat številka ena na nemško-grečem področju v narodno-zabavni glasbi. Mi smo imeli menedžera, edini, ki je bil samo naš menedžer. To je bil gospod, da ni prodajal več skupin. Ja, gospod Karl Landsmajer iz Inciga, iz Tirolov, on je samo z nami vandral, z nami se dogovarjal in za televizijske nastope, za radijske, za nastope, za koncerte, za vsako stvar je on imel to, mislim tako, da se o tem mi nismo brigali. Ne? Kdo se je pa pogovarjal za nastope v Sloveniji? V Sloveniji je pa bil to, zdaj biš ta trenutek, se ne moreš spomniti, en Slovenc, ki je tudi bil naš napovedovalec, ne, in je vandral z nami tudi v Ameriko in Kanado, ker tam po klubih se tudi slovensko vodilo, ne, in
so pa tu v Sloveniji se dogovarjali. Največkrat smo pa igrali za gasilska društva, zato ker se nam je zdelo to najbolj humano. Ker še vedno, če vidiš gasilce v prostovoljnem, mislim, delo, lahko ogromno naredijo. Ne? In lahko rečem, da je prav, da smo to delali in je prav, da so na nek način se tudi s tem denarjem, ki so ga potem iztržili iz koncertov, si na nek način tudi pomagali pri teh dobrodelnih dejavnih. Ne? Pa vrnima se mogoče zastopnikov, ki ste ga imeli na nemško govornem področju. Torej, pogodba je bila podpisana, odšli ste na nastop. Kako je izgledala priprava na nastop, preden ste se odeli v narodne noše in zapeli skupaj ja, s celo zasedba? To je bilo furt eno in isto, vsaki dan, vsaki teden, vsaki mesec, vsako leto. Zjutraj sem se odpeljal z tega mesta, kjer smo imeli koncert. Spali ste v hotelih najprej? Spali. Najprej si prišel ti v drugo mesto, naprimer bom povedal, iz Merana, ne, Italija? Kjer smo imeli koncert. Sem šel v Keln, to je bilo točno, še zdaj vem, tam ste se vozili s svojimi avtomobili? Vozili smo se po dva. Aha, po dva. Smo prišli tja, si naš sam mogel naš hotel, sam. Si naš hotel, vedel pa si, da moraš biti ob 18. uri v dvorani na tonski probi. Aha, torej hotelov niste imeli dogovorjeni? Ne, to ne, zato ker to smo imeli, smo se lahko sami izbirali. Takšen dogovor. Ja, takšen dogovor je zato, ker če smo imeli 21 koncertov na mesec, potem je bil tudi vsak trenutek važen, da smo bili vsak malo sami, ampak potovali smo v dvoje. Ne? Uh-huh. Vedno dva, ob 18. uri je bila tonska proba in ob 20. uri točno iz vsake strani odra 4 po 4 na oder. Mislim, tu pa moram res reči, tu pa je bila tista v udarcu na gong, mislim, to smo se res tega držali, da smo vedno začeli. Razen enkrat, ko si nja zamudil. In kaj je bilo takrat? Ja, takrat je bilo smešno. To je bila neka štorija z nekim tunelom, če se ne motim. Ne? To je bila štorija z snegom. Aha. In v Šladnem in go je snežilo, tako da se ves promet ostavo. Mi smo pa imeli koncert, imeli v Salzburgu in smo z Jožičo Svete prišla ob polovici koncerta. Ne? Tako da oni so mogli takoj se nekak, kako bi rekel, pomagati na en način. Kako bo? Ja, Bine je pel z Emo Prodnik, ker je bila takrat Emo Prodnik zdrave. Ne? Uh-huh. Mi dva smo pa zamudila, smo še zdaj vem točno, se neko in mi smo s kufrom lepo prišla čez celo dvorano, ker drugega foda tam ni bilo. Trenutno, ker nismo mogli not. In požela velik aplavz. Ja, požela smo aplavz, ampak ta aplavz nam ni toliko del, kot če bi bilo na odru. Ne? Kot pa Slavko to pogled z odra najverjetne. Ne, to je bilo. To se lahko vsakemu zgodi. Uh-huh. Ampak to je samo enkrat. Ne? In smo rekli, ja, sneg je, v vseh je bil sam en stavek, bi pa prešla. In so imeli prav. Uh-huh. Če ti veš, da je en mesec takšen, ko imaš lahko tudi pričakuješ to, moraš se pač prej odpraviti na pot. In to je bilo edinkrat, ko sem zamudil na koncert. In sedaj smo v tem mesecu, tako da le pazite na sneg in na vse druge razmere, ki se lahko pripetijo na cesti. Tudi muzikanti. Tudi muzikanti. Prav čas pojte v doma, da boste pravilno in pravi čas prišli na svoj nastop. Sedaj si pa privoščim eno tvojo. Vse moje misli so pri tebi. Vredo? Vredo. Sanje, vse dal bi sanje,
čas za tiste dni. Vse moje misli so pri tebi. Vem, da hudo ti je kot meni. Saj le spomini so še edini. Edina tiha sreča tistih dni. Je bil tvoj ansambl, ki tudi v današnjem času še deluje. Po zaključeni poti za Avseniki si se pa spet napotil na solo pot, nekaj še v narodno-zabavnih vodah, nekaj pa v bolj popularni glasbi. Povej mi, kako krmariš med zabavno glasbo in pa narodno-zabavno glasbo? Čeprav, mislim, delujem praktično po Avsenikih od 1990. leta, so se marsikateri glasbeniki zamenjali, ker pri nas skoraj ni mogoče, da bi rekel, da bo šel v čisti profesionalizem. Ne? In marsikdo si najde redno službo ali pa karkoli drugega, tako da se vedno lahko to dogaja. Kaj si rekel že za... Če... Malo med zabavno glasbo in malo med narodno zabavno glasbo. No, kako krmariš med tem? Ali si se mogoče za to odločil s tem namenom, da zadovoliš vse poslušalce? Ne, meni je bilo žal pustiti zabavno glasbo, ker do Avsenikov jaz sem pripeval samo zabavno glasbo. In to snemal sem samo z Big Bedom RTV Ljubljana, katerega vodil takrat Bojan Adamič ali pa Jože Beruše kasneje. Ne? Takrat smo vse snemali v Studio 14 in meni je bilo, takrat, ko sem podpisal pogodbo, sem pač nekje je bilo, še zdaj imam doma pogodbo, pisalo razen Slovenije. Tako da sem imel vedno dovoljenje, da lahko v Sloveniji prepevam pa še zabavno glasbo. Ne? In to sem jaz pač tega se držal, pripeval sem še na raznih festivali takratno. To si imel pogodbo s kom? Z Telefunknom. S Telefunknom in s časov Avsenikom. Mi smo imeli vsi pogodbo s Telefunknom. Ne z Avsenikom, pa s Telefunknom. Da lahko nastopate? Kako so pa podarali, da ima zelo dobro pravno službo. Ne? Tako da si mogel res tistih reglicov, tistih, ki so bili držatne. Torej, ti si lahko nastopal kot solo glasbenik v tujini? In v Sloveniji, ali kje samo so bile umice? Samo v Sloveniji. Samo v Sloveniji nisem smel nastopati z dobenim narodno-zabavnim ansamblom. Lahko sem pa nastopal doma z zabavno glasbo.
Kako pa, recimo, ko dan danes nastopa s svojim ansamblom, s svojimi muzikanti v tujini? Imaš še kar kakšno pogodbo z ostalimi? Ne, jaz nijem dobene pogodbe. Ne. Ne, v Sloveniji ne moreš ti zdaj se s tem obremeniti, da boš naredil podjetje in da boš zaposlil pet glasbenikov, ker praktično samo Slovenija dva milijona nas je, ne? Pa še od tega, ne, mislim. V zadnjem času pa sodeluješ tudi z mladimi slovenskimi glasbeniki. Nekaj let nazaj si veliko snemal in sodeloval z Domnom Kumrom, ki je kar malo prevzel tvojega tega nastopa in stila. Pred kratkim si sodeloval tudi z Sixpack Čekurjem in njegovimi dvema pevkami Hangover Ladies in še z ostalimi. Kako je prišlo do teh sodelovanj? Mogoče za Domnom in no, Domen je prišel k meni, mislim, in rekel, če bi lahko kaj naredila, jaz sem potem smo naredila nekaj, tako da sem celo eno pesem jaz naredil tekst, on je na melodijo naredil. Za Domna mi je nekje žal, da je pusto. Ne? Mislim, da praktično, šel čez mejo, ne? Škoda, mislim, za njega bil je dober smučar, pa je pusto, potem je že bil čist na ta pravi poti za vokalnega solista, pa je nekako zdaj opustil in me je žal, to je škoda. Mislim, ker je simpatičen fant, zmož, mislim, tudi takrat česa koli se je loto, je res, kot rečemo, z rokami in nogami, mislim, se je oprijel in mu je kar dobro, ljudje so ga imeli radi, je bil prijazen, nasmejan in škoda, mislim, škoda se mi zdi, da taki nekako pustijo. Ne. Kaj se pa tiče Sixpack Čikurja, sva se posrečala po mojem merem koncertu v Kazino Mont, pri, torej v Šentilju pri Mariboru, in sva takrat se domenila, da bomo nekaj skupnega naredila. In sva naredila skupno eno pesem, dve plati, ki je zdaj večkrat tudi naredila sva celo eno turnejo s Sixpack Čikurjem po Sloveniji in z Big Bandom. Nas je spremljal z Big Band Vox. Če se pravilo. Ja. Ni Folks, ampak Vox. Vox, ja. To so Velenčani, ne? To so Velenčani, odlični glasbeni, ki moram imeti prav živo. In tisti prvi koncert smo imeli tudi v Kazino Mont in totalno vse polno. In moram reči, da takrat nekaj posebnega, vse smo tudi televizijsko posneli, tako da lahko rečem, da je bilo to res praktično spet nekaj novega, ne? Ker moja tista taka ena štenga novosti je bila takrat, ko sem zavsi nekaj nehal in sem posnel Tehno Alfi, ne? Na varianto narodno zabavno, mislim, ostal bo muzikant. In takrat je malo si kdo bil skeptičen. Kaj pa sedaj? Ja, ampak potem so videli, da to, ti moraš vedno biti nekaj prinesti publiki, ne? Če ne, je to dolg cajt, mislim, da te vidijo skozi. Sigurno pa moraš pričakovati, da bo rekel, meni pa ni to všeč. To je pa povsem normalno, se, ne moreš ti zdaj od 100 ljudi zadovoljiti 100 ljudi, bo sigurno bi rekel, ja, meni pa ono bolj všeč. Ne? In to je pa vse normalno. Mislim, ko boš drugo naredil, pa to njemu všeč, pa ono. Mislim, ne? To, s tem se mora sprijazniti, če nekaj takega delaš. Ne? Modrost pri tebi in po drugi strani mladostna energija pri teh mladih glasbenikih. Kaj pa ti najbolj ceniš pri teh mladih, ki so se opogumili, naredili svoje ansamble in nastopajo po Sloveniji in tujini? Ja, jaz pravim, da vedno, mislim, pozitivno na to gledam, ker je zdaj res ogromna skupina. Poplava. Ker, ja, poplava in iz te poplave se bo vedno izcimilo nekaj dobrega. Ne? Poglej, zdaj že skoraj vsakem ansamblu ti najdeš tudi akademsko izobraženi ljudi. Naprimer, ti si tudi Kočal akademijo. Ja, v naši skupini poskočni muzikanti smo vsi. No, viš, to je, mislim, to je tisto dobro, kar se pri tej muziki dogaja, zato ker prinašate tudi včasih nekaj novega, in tisto, kar je že narejeno, plemenitite. Ne? In ne more zdaj več reči, da so sami, naprimer, kaj jaz vem, ljudje, ki nimajo pojma o glasbi. Mislim, zdaj, hvala Bogu, je tudi ta glasba šla v to smer, da je začela nekako vsaj enega, dva, tri vabiti tiste ljudi, ki so z tega foha, kot rečemo po domače. Ne? In to je zadovoljivo. Jaz sem vedno bil presenečen, to je en smuš, zame je bila to najboljša pleh muska v Nemčiji. Egerlenderi so bili, ko smo jim rekli. Ne? On je imel same akademike v ansamblu, ampak oni so igrali pleh musko tako, da se je rekel, to je koncert. To se ni moreš, dinamika sama izvajanja, igranja je bila od, da rečem po domače, od pianissimo, mezzo forte, forte, to si čuto in ob tem si ti uživo. Ne? In se marsikatere druge skupine zgledovale po njih, po njih v aranžmanih, ker v Avstriji, Nemčiji, Švici ima vsaka vas svojo godbo napihala. In ne slabo, ne? A pa ne slabo. Zato, ker se zgledujejo po tistih najboljših. In mislim, da tudi se dogaja zdaj v Sloveniji. Ne?
kar nekaj godb je, kar nekaj jih nastaja in Sigurno. To podpiramo. Alfi, ne moremo pa mimo tega, da ti je sam predsednik države, gospod Borut Pahor, vročil državno oblikovanje za red in zasluge o 50-letnici neprekinjenega glasbenega delovanja in pa zasluge za utrjevanje glasbene tradicije v zamejstvu in zdomstvu. To se ne zgodi vsak dan, to si dobil, mislim, da pred 3 leti. Ja, to sem res sedi pred 2 leti. 2014, 15, če ja, se ne motim, ja. Kako sem gledal. No, za me je bilo to res eno veliko presenečenje. Jaz vem, da še sigurno v Sloveniji kakšen pevc, ki bi dela moče kakšno leto dalje, ampak jaz delam zdaj 54 leto. Torej, ne, 55. Od 5. decembra in za me je to po enih, ker nisem nikoli računal na to, ker se veš, v skonterji ne igramo za neke nagrade, za pohvale, zato ker s tem uživamo. Ne? Točno, in ja še vedno uživam, jaz to rad delam, povsem normalno pa, hvala Bogu, upam, da bo tudi v Sloveniji več legend v raznih od, mislim, v raznih smereh, ne, ne samo zabavni glasbi ali pa samo v narodno zabavni glasbi. Poglej, zgubili smo Slaka, zgubili smo Avsenika, ampak vsi grejejo to musko dalje. Ne, jaz pravim, vsak, ki odhaja izven Slovenije v tujino, to glasbo nosi seboj v širino. In jaz pravim, da bi mogel vsaka skupina probati, to, kar močem, sem stokrat rekel že, vsaka skupina se bi mogla poskusiti tudi v tujini. Ne? Ker je še vedno ta glasba prisotna, ima še vedno ogromen procent ljudi, ki imajo radi to glasbo in bojo prišli na koncert. Žal pa vidim, da malo je teh skupin, ki poskušajo tudi odzunaj. Pravo je, da poskuši srečo tudi drugot, sigurno, ampak, kot pravi pesem Slovenija, odkot lepote tvoje, no, je res lepa. Vse, to je pa tisto, vse posoti lepo, doma pa doma najlepše. Najlepše. Ampak Štajerci imamo še nekaj. Ktero? Najlepše pa je tudi presneti štajerski gled. Ja, tako kot poješ. Ja. Alfi, sam na hitro urišiva, pred kratkim smo v medijih lahko brali, da te je bolezen poležila v posteljo. Je sedaj vse na lepšem redu, nastopi potekaj, ne motemo. Ja, moram reči, da je bilo to za me tudi malo en šok, ne? To sem doživel na odru, imel sem aritmijo in dvorana se je začela nagibati in res sem se slabo počutil, sem šel dol in pa sem potem pač na urgenco, to je aritmija srca, mogli so pa en posek narediti, torej kirurški posek, da se mi to več ne bi ponavljalo, na kratko rečeno. Ne? Uh-huh. Jaz ne znam se zdaj to strokovno izražati, ampak zdaj do zdaj, moram danes kar redno trkam, ja, a? Ja, hvala Bogu, bom zelo vesel, če bo tako ostalo. Ne? Alfi, praviš, da si v 55. letu glasbenega ustvarjena, čez 5 let boš sigurno praznoval na veliko svoje 60-letnico in vsaj do 80-letnice glasbenega delovanja te nej zdravje spremlja tako, kot more. Kaj lahko pričakujemo v prihodnjih letih, mesecih, dnevih? Zato hvala, ampak na to vprašanje odgovarjam vedno ene in isto. Nikoli nisem naredil plan za naprej. Jaz najbolj uživam, pa najbolj si mislim, da je prav, če je vsak dan eno presenečenje. Da reče, danes bom pa to, jutri bom to, jutri bom to, in če se ozrem nazaj, in če povem število v zabavni glasbi, kaj sem posnel, pa kaj sem naredil, pa kje sem se bil, nikoli brez načrta. Slavka Osenik je prišel k meni v Kazinsko dvorano na eno vajo, ki sem ga imel z Big Bandom, vem, da sem s Prijuškom vadil za Veselo jesen, pa je rekel direktor radio Maribor, če bi lahko prišel malo na stran, da bi rad mi Slavka Osenik nekaj prašal. In mi je prašal, če bi bil pripravljen pomagati. Evo, to je bilo presenečenje. Uh-huh. In jaz vedno pravim, da najlepše tisto, kaj lahko si samo razočaran, če se potem tisto ne naredi, jaz nikoli, ker je bilo vedno toliko stvari, ki sem že imel, ko moram narediti, mislim, da nisem nikoli nekaj blazno načrtoval. In jaz tudi vem, lahko bom en teden še pel ali po 14 dni, ali pa 14 let, mislim, to ne moreš nikoli reči, ne? Ali pa 40 let. Ja. Alfi, hvala, da si danes prišel sem v studio, da smo malo poklepetala. Na kratko, uriši lepe misli, ki jih želiš našim gledalcem v letu 2017. Ja, z veseljem bom rekel, vsem želim obilo zdravja, kajti če tega ni, vse drugo odpade. Ne, in da ste še vedno nekako zberete takrat ob Golici, ki predvaja, mislim, še z nekaterimi drugimi slovensko glasbo. Kajti Slovenci mogoče zame saj
vedno rečem, a je to sploh mogoče, da moramo delati kvote? To niti en narod na svetu ne dela. Si lahko misli, da bi Kitajci dali zakon, da mora biti kvota, zato ker se ne vrti toliko kitajske muzike. Ni mogoče. Na Hrvaškem ni mogoče. In upam, kaj ti zdaj je res malo pogreto, da je naše muzike mogoče malo več in da mogoče tudi tako ostalo. Zato želim vsem, ki imajo radi slovensko zabavno in narodno zabavno glasbo. In eni in drugi igrajo zabavni narodno in narodnjaki zabavno. In naj tako stane. In še naprej se imejte radi, za konec pa Alfi nimam ravno kozarcev in vina. Čin, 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 po tvoje. Čin, čin, ja. Hvala in tudi vsem, ki smo danes bili tako. Skupaj. Čin, čin, čin. Če imaš kakšne stare grehe, ki boš to rešil. Lepo Zdaj pa kaj? Zdaj mogoče kaj? Zdaj imamo krešto z Alfijem, Mitićem, pa z njegovimi muzikanti. Ja pa vete, kako še pride? Lože Burnek. Pa vis! Rekaj, ovo, treba se pide. Vidno veseli prijatelji, danes je praznik, zapojmo si. Naj bo zdravica za vsakega, dragega nam prijatelja. Ko se enkrat spet razidemo, upamo vsi, da še pridemo. Najbolj veseli smo tudi doma, kadar je zbrana žlahta vsa. Čin, čin po naše, hej, čin, čin, čin po naše, hej, čin, čin, čin po naše, ga dajmo zdaj, če nam pa paše. Na zdravje paše. Čin, čin po naše, hej, čin, čin, čin po naše, hej, čin, čin, čin po naše, ga dajmo zdaj, na zdravje paše. Nam paše zdaj. Hej, čin, čin, čin po naše, ga dajmo zdaj, na zdravje vaše, nam vaše zdaj. Veseli prijatelji, danes je praznik, zapojmo si. Naj bo zdravica za vsakega, dragega nam prijatelja. Ko se enkrat spet razidemo, upamo vsi, da še pridemo. Najbolj veseli smo tudi doma, kadar je zbrana šlahta vsa. Čin, čin po naše, hej, čin, čin, čin po naše, hej, čin, čin, čin po naše, ga dajmo zdaj, če nam pa paše. Na zdravje vaše. Čin, čin po naše, hej, čin, čin, čin po naše, hej, čin, čin, čin po naše, ga dajmo zdaj, na zdravje vaše. Nam paše zdaj. Hej, čin, čin, čin po naše, ga dajmo zdaj, na zdravje paše.